na zasedenih ozemljih velja tako imenovana vojaška zakonodaja. In to pomeni, da je vsak otrok odgovoren za svoja dejanja že pri 12 letih. Prihajajo pa predvsem iz vzhodnega Jeruzalema in zahodnega brega, precej manjih je iz Gaze. Nekateri otroci so obsojeni, številni so zaprti in jih zadržujejo v zaporih, tudi v samicah. Iz njih skušajo izvedeti, kdo so njihovi prijatelji, so povezani s katerimi izmed ilegalnih ali pa celo terorističnih skupin, jih tudi zaslišujejo. Večina jih nima dostopa do odvetnikov. Otroci so seveda šibki, kot so morda teden ali dva v samici, se jih večinoma zlomi in priznajo stvari, ki jih večinoma niti niso zakrivili. Večina teh otrok, ko pride iz zapora, pove, da so pač podpisali izjave, da so krivi, kajti tako najhitreje lahko začnejo služiti kazen, jo odslužijo in so potem znova na prostosti. Pomaga v bistvu samo ena nevladna organizacija za zaščito otrok po svetu, ki se s tem ukvarja, ampak te pomoči je vse v Izraelu na palestinskih ozemljih bistveno premalo.